Lepo zdrav vsem skupaj, v današnjem videu si bomo pogledali, kaj je to monitor in kako se ga uporablja v finančni zbirki Refinitiv Workspace. Monitor lahko vidite na začetnem zaslonu finančne zbirke. V primeru, da tega zavihka ne vidite, kliknite na hišico, to vas bo odpeljalo nazaj na domači zaslon. Pred vami je prevzeto nastavljen monitor, na katerem so številni finančni inštrumenti, od podjetij do skladov do indeksov. V stolpcih pa so različni podatki oziroma vrednosti za te inštrumente. Monitor je povezan tudi z drugimi okni na tem zavihku, in sicer z spodnjim oknom in pa z grafom na desni strani. To lahko vidimo, ker je pri vseh treh oknih v zgornjem desnem kotu tale ikonica za verigo. To pomeni, da so se pravi povezani. V primeru, recimo, da kliknemo na Gazprom, vidimo, da se nam je graf avtomatsko prilagodil na Gazprom in tudi spodnji levi kot z številnimi finančnimi podatki tega podjetja se je avtomatsko prilagodil. Prav tako imamo na drugem monitorju tudi številne sklade oziroma indekse. V primeru, recimo, da želimo pogledati, iz česa je določen indeks oziroma sklad sestavljen, kliknemo na tole puščico zraven indeksa in odpre se nam seznam vseh podjetij, ki so vključeni v ta indeks oziroma sklad. V primeru pa, da bi želeli pogledati kakšno drugo zadevo oziroma da bi si radi ustvarili nov monitor, lahko to naredimo tako, da odpremo nov zavihek in izberemo monitor. Ko izberemo monitor, se v bistvu pred nami odpre popolnoma prazen list, na katerega lahko začnemo vnašati finančne inštrumente oziroma podjetja in druge stvari, ki nas osebno zanimajo. Če to želimo narediti, pod RIC vpišemo recimo začetnico podjetja, ki nas zanima, recimo Apple, in izberemo pravilno možnost z levim miškinim klikom. Po temu se nam v monitor že avtomatsko doda ta finančni inštrument in kot prevzeto so nastavljeni stolpci z vrednostmi, recimo procentualna sprememba, neto sprememba ter cena ob zaprtju. Seveda lahko dodajamo tudi nove vrednosti z dodajanjem novih stolpcev. To naredimo s klikom na ta plus, potem pa v bistvu v ta stolpec vpišemo željeno vrednost. Recimo, da želimo procentualno spremembo znotraj enega leta, lahko to napišemo YTD in izberemo JTD, PCT in zatem se nam že izpiše, se pravi, procentualna sprememba Appleove delnice v zadnjem letu. Če v tem momentu dodamo nov finančni inštrument, recimo Microsoft, se nam doda avtomatsko na graf še drug finančni inštrument, za katerega spet se izpišejo vrednosti za stolpce, ki smo jih tudi ročno dodali. V primeru, da želimo to povezati tudi z grafom na desni strani, preprosto kliknemo na tole verigo in povežemo tudi s tema dvema oknoma. Seveda pa lahko monitor prilagajamo tudi bolj specifično z uporabo orodne vrstice, lahko dodajamo opomnike, poljubno spreminjamo, zavržemo finančne inštrumente. To je za danes vse o monitorju, v bolj specifične stvari na žalost ne bomo šli, za študijske namene je to popolnoma zadosti.